gremo naprej na šesto točko. Sklep o znižanju višine povračila za priključitev na distribucijsko omrežje zemljskega plina na Vrhniki. Še enkrat, gospa Kobalova, prosim. Hvala. Občinski svet občine Vrhnika je že v letu 2009 sprejel merila in kriterije za povračila za priključitev na distribucijsko plinovodno omrežje na Vrhniki. To je ena vrsta komunalni prispevek, kot za ostalo infrastrukturo, s tem, da se tukaj pripravljajo pogodbe. V letu 2014 se je nekako odločil, da v bistvu tega prispevka za fizične osebe, za priključitev, kot imate v sklepu definirano, za kilovatno moč 50, da pač se ne obračuna, potem pa po drugo točko, tretjo točko in četrto točko, kako je to naprej definirano. Tako da v bistvu zadeva se je izkazala kot pozitivna, ne, sprejeta je bila 2014, 2015 in predlagamo v bistvu še sklep o znižanju višine povračila za 1.3.2016 do 1.3.2017. Hvala. Najlepša hvala. Predlagam, da združimo razpravo in vprašanja, okolikor imamo kaj. Je pa dejstvo, da je to isto kot samo nadaljevanje lanskoletnega sklepa, ki smo ga sprejeli. Prosim za prijave. Zaključujem prijave. Imamo gospoda Sebastijana Kovačiča. Ja, hvala za besedo. Napisano je, a ne, kot obrazložitev, da se je leta dobro obnesel. To se pravi sklep, ki smo ga sprejeli v lanskem letu. Zanima me pa, kaj to iz prakse pomeni. Koliko novih je bilo naročnikov? Bistvo, kaj je ta ukrep prinesel dobrega, konkretno, v številkah? Hvala. Ja, za leto 15 bi morali, sicer zdaj nimamo še podatkov, ker jih kolega odhaja, skratka bomo pogledali. Dejstvo pa je, da se število priključkov, zanimanje za priključitev na plinovodno omrežje veča. Med drugim smo dobili tudi večjo kotlovnico na Gradišču, ki je bila dlje časa pač neaktivna in mislim, da je učinek pozitiven. Moramo poudariti, da to vrstnih prispevkov v drugih občinah ne poznajo. Ja, hvala. Če se ne motam, mislim, da je neveč neaktivnih tam pri Stari Vrhniki, a ne? Mislim, da je niti nima. Se umikam, hvala. Hvala lepa, gospod Kos, umika vprašanje, bilo vse pojasnen. Zaključujem to točko in predlagam občinskemu svetu, da sprejme sledeč sklep. Prvič, za eno ali več stanovanjske in poslovne objekte do priključne moči 50 kW znaša povračilo za priključitev v odvisnosti od priključne moči 0,0 evra na kilovat. Drugič, za večje porabnike plina znaša povračilo za priključitev v odvisnosti od priključne moči, priključna moč nad 50 do vključno 500 kW 769,66 evra in 4,7166 evra na kilovat za vsak nadaljni kilovat. Priključna moč nad 500 kW 2832,06 evra in 4,1577 evra na kilovat za vsak nadaljni kilovat. Sklep o znižanju višine povračila velja od 1. marca 2016 do 1. marca 2017. Sklep se objavi v uradnih objavah našega časopisa. Prosim za glasovanje. Kako? Prisotnost. A ja, vidi. Ja, ja, sorry. Dajmo prisotnost pogledati. Hvala lepa. 23 prisotnih, nadaljujemo z delom. Zdaj prosim pa za glasovanje. Najlepša hvala. Ugotavljam, da je tudi ta sklep soglasno sprejet. Mirko, kaj bi jaz brez tebe? Imam jaz tebe, tlele, na desni strani, desna roka. Hvala lepa.